Pečat je pustil velik, sigurno. Že na koncu, ko smo gledali proti koncu filma, kateri igralci so vsi igrali preko ŠKL-ja na Evropskem prvenstvu 2017, ko smo osvojili zlato medaljo, je bilo vidno, da trije niso igrali, ostali so pa igrali. Kako so otroci bili veseli, kako so živeli za to, kako so navijači živeli za to, kako so plesalke živele za to, kako so novinari živeli za to, kako so igralci živeli. Vse, celo komplet zgodba je bila tako lepa, da res lepa je stvar. Dokumentarni film o šolski košarkarski ligi.